Živjo, sem Barbara Trunkel. Predstavila bi vam Salomonov copat Sense Escape. Copat je namenjen trail tekačem, vendar za nekoliko bolj urejene trail poti, kot so makadamske poti ter poti okoliških gričev. Copat je namenjen za ožja stopala, padec peta prsti 1 cm. Za dober oprijem copata bo poskrbel Salomonov Conta Grip. Copat je namenjen trail terenom, vendar ne predstavlja nobenega problema, če z njim tečete tudi del poti po asfaltu. Ta barva copata je ekskluzivna za Intersport. Kakšen ima moški Sense Escape? Evo ga, takšen je.